ko ti nekaj vzame dih. Nekoč sem prebral pregovor, ki se glasi: uspešnost življenja se ne šteje po številu vdihov, temveč po številu dogodkov, ki ti vzamejo dih. Torej, vsi naj bi na osnovi tega pregovora težili k doživljanju čim več trenutkov, v katerih nas nekaj tako prevzame, da nas popolnoma očara in vzame dih. Nagibali naj bi se k temu, da doživljamo dogodke, srečujemo ljudi, obiskujemo določene kraje, ki nas tako navdušijo za svojo lepoto ali drugimi potenciali, tako da pozabimo na svoje dihanje, da zadržimo sapo, in to naj bi bil tisti največji zveličavi trenutek v življenju, ki predstavlja smisel našega življenja. Vse ostalo življenje pa naj bi predstavljalo bedo in teženje k doseganju tistega redkega drobnega trenutka, ko te nekaj povsem prevzame, da pozabiš na sebe, na tisto, kar si. Toda, če pomislimo z uporabo zdrave pameti in se vprašamo, kaj je dihanje. Ko se rodimo, vdihnemo in pričnemo dihati in dihamo celo življenje, in ko izdihnemo, umremo. Če nehamo dihati, pomeni, da nehamo živeti, kajti z dihanjem skozi nas teče življenjska energija in mi smo tukaj in živimo v tem materialnem stvarstvu. Torej, ko doživimo nekaj, kar nam vzame dih, to pomeni, da nas ta stvar prevzame, obsede, zasvoji do takšne mere, da pozabimo dihati in torej živeti. Pri Destini se zavedamo tega pomembnega dejstva, da stvari, ki nas vržejo iz notranje stabilnosti in iz vodenja samih sebe, predstavljajo slepilo in subtilno ječo, ki nas stalno moti od pozornosti tukaj v tem trenutku, od dojemanja realnosti, ki obstaja tukaj in sedaj. Zato je naš cilj, da smo vedno notranji stabilni in da se zavedamo svojega dihanja. Kajti, zakaj nas nekaj prevzame? Zakaj se nam nekaj zdi lepo? Kaj so merila lepote? Ko se enkrat začnemo spraševati o takšnih stvarih in se vprašamo, na osnovi česa mi sodimo, kaj je lepo in kaj je grdo. Zakaj dovoljujemo, da nas nekaj prevzame, nekaj pa odvrne? In če raziščemo te stvari, lahko ugotovimo, da imajo ljudstva na različnih koncih sveta različna merila za lepoto. Pri nas je lepota tisto, kar nas učijo modne revije. Ko vidimo neko sliko v reviji in piše zraven, ta ženska je lepa. Toda če bi isto sliko pokazali recimo nekim črnskim plemenom, ki se tradicionalno krasijo tako, da si podaljšujejo svoje vratove z utikanjem kovinskih obročev v svoje vrat, tako da se jim vrat raztegne tudi za 10 do 20 centimetrov, takšni se sigurni ne bodo strinjali z našimi merili lepote. Zato se je potrebno zavedati, da so vsa merila lepote nekaj privzgojenega, nekaj, kar smo mi sprejeli iz našega ožjega okolja, iz naše ožje kulture. Vse to je del predprogramiranih podzavestnih mentalnih vzorcev, ki nimajo veze z neko univerzalno realnostjo. In če nekaj dovolimo, da nas prevzame, tako da pozabimo dihati, to pomeni, da smo mi zaradi neke sprejete definicije pričeli neko osebo, neko sliko, pokrajino, karkoli povzdigovati, torej dati večjo vrednost od ostalih delcev tega stvarstva. In če nekomu dajemo večjo vrednost od vseh ostalih delcev tega stvarstva, to pomeni, da smo ustvarili v stvarstvu neravnovesje zaradi naše umske definicije. Zato pri Destini ozaveščamo ljudi,
da smo mi tisti, ki smo odgovorni za to, da nam nekaj vzame dih. Torej, da smo mi sprejeli neko definicijo, zaradi katere v nekaterih trenutkih pozabimo dihati in posledično pozabimo živeti. Skrajni potencial takšnih posledic življenja pa podzavestnih vzorcev, da včasih nekoga nekaj tako presune, tako preseneti, da ga zadane kap. Kap je skrajna mera potenciranja teh podzavestnih vzorcev. Ko človeka njegovi sprejeti in dopuščeni podzavestni vzorci dobesedno ugonobijo in ga spravijo v smrt. Zato pri desni pozivamo vse ljudi, da pričnejo živeti, da se stalno zavedajo svojega dihanja in da so stalno pozorni na svoje dihanje v vsakem trenutku. Kajti takrat, ko zgubiš zavedanje svojega dihanja, takrat dopustiš, da te um prevzame in obsede. Da te obsedejo tvoje misli in posledično energije, ki je mi rečemo čustev in občutki. Pri Destini so tudi razvili odličen izobraževalni program, ki se ga izvaja preko spleta v angleškem jeziku, imenuje se Destiny Eye Process in v sklopu tega programa vsak lahko podrobno spozna, kako je zgrajen um in mehanizem proizvajanja misli, čustev in občutkov, ter kako se lahko človek notranje stabilizira, tako, da mu nobena stvar, ki jo vidi in zazna v katerem kolem trenutku, ne more porušiti notranjega ravnovesja in da ga spelje stran od življenja. Zavedajte se torej, kako ste zgrajeni, svoje realnosti, delovanje uma, dihajte v vsakem trenutku in postanite življenje. Hvala.